Spoštovani gledalci, dobro večer. Dvakratni zmagovalec družinskega referenduma Aleš Primc je danes pred državnim zborom naznanil aktivno vključitev v državno politiko, kot je dejal Primc. Bo gibanje za otroke in družino v spredje postavilo otroke in družino, ob tem pa predstavil programsko deklaracijo za otroke in družino. Gibanje si bo med drugim prizadevalo za vrnitev spoštovanja do življenja, krščanstva in nedeljskega počitka. Gospod Aleš Primc je seveda danes z nami, naš gost. Dobro večer. Dobro večer. Zdaj z rezom torte pred državnim zborom je bilo danes rojeno torej to gibanje za otroke in družino. Ne? Malo je presenetila celotna scenografija samega prihoda pred državni zbor. Zakaj je bila torta namenjena? Čemu je bila namenjena? Vidite, danes je bil res vesel dan, dan upanja, dan novega začetka, če hočete, rojstva. In rojstvo praznujemo, zato smo se odločili, da bomo tudi to rojstvo praznovali skupaj z vami novinarji in skupaj z vsemi, ki so prišli pred državni zbor. Zdaj, rekli ste, da računate na seveda velik uspeh ste dosegli z referendume. Ne? Lahko rečemo, skoraj 400 tisoč ljudi je takrat podprlo. Mislite, da lahko ponovite ta uspeh z referendumi v politiki? Jaz bi želel povedati, da to ni bil moj uspeh. Jaz si ne lastim za rezultate na referendumih nobene zasluge. Jaz sem naredil samo tisto, kar je bilo v moji moči, da sem državljankam in državljanom predstavil, zakaj pri teh zakonih gre. Skupaj seveda še z mnogimi, skupaj z tisoči sodelavci po vsej, sodelavkami in sodelavci po vsej Sloveniji. Tako da tukaj si jaz neke zasluge ne štejem, tudi nimam se za nobenega zmagovalca. Tisto, zaradi česar smo seveda se zdaj odločili, da bomo nadaljevali s političnim delom, niso zmage na referendumu. Ampak je to, da v tej državi žal z oblastjo ni možen dialog. Ta oblast ni pripravljena popolnoma nič poslušati, ne spoštuje argumentov, ne spoštuje ustave, zakonov in enostavno, če hočeš v tej državi še kaj narediti, smo ocenili, da več ni nobene druge možnosti, kot to, da gremo v politiko in od znotraj stvari spremenimo. Malo je ostalo edino ob tej vaši tiskovni konferenci in gospe Metke Zevnik, malo je ostalo odprto vprašanje, ali boste ostali kot gibanje tudi in kot gibanje nastopili na parlamentarnih volitvah, ali boste v bistvu v nekem trenutku se vendarle preoblikovali v politično stranko in kot stranka nastopili. Je to odvisno od, bistvu, od zakonodaje tehničnih zadev, ali je to bistvo, ali ima kakšno drugo ozadje, bistvo ta odločitev, da ostanete gibanje? Mi želimo biti gibanje. To pomeni, da želimo ves čas si prizadevati in biti v tesnem stiku z ljudmi. Mi gledamo od blizu, kaj se dogaja, ko se oblast tuji, ko oblast postane vzvišena in tega nočemo. Zato želimo v naše delovanje ugraditi take varovalke, ki nas bodo vedno znova, tudi če bi bila kdaj kakšna skušnjava, silile v to, da se bomo vračali tja, od koder prihajamo. In to je dobesedno v ljudstvo. To je ena stvar. Naslednja zadeva, razlika med stranko in gibanjem je v tem, da stranke ponavadi, ko so v opoziciji, bolj kot ne nasprotujejo tistemu, kar vlada dela in se na nek način pripravljajo na to, da bodo nekaj naredile, ko bodo prišle na oblast. Pri gibanju pa v vsakem trenutku, ne glede na to, ali si na oblasti, ali si v opoziciji, poskušaš narediti vse, kar je v tvoji moči, da izboljšaš položaj ljudi, za katere se zavzemaš. In mi se zavzemamo za otroke in družine in tukaj je nekaj čakati, ki je potrebno izkoristiti vsak dan, vsak teden, vsak mesec, da se kaj izboljša. In mi bomo to poskušali do volitev in po volitvah. Zdaj, najbolj odmevne so bile nekatera programska izhodišča gibanja, pri katerem je za gibanje nespremljivo poseganje po življenju nerojenih otrok, bolnih in ostarelih oseb. Ob tem ste dejali, da se v Sloveniji vsako leto ne omogoči življenje 3000 otrokom, ali to pomeni, da si bo gibanje prizadevalo za prepoved splava? Ne? Mislim, to ni bilo jasno nekako odgovoreno. Mi se zavzemamo za pravico vsakega spočitega otroka do življenja. Poglejte, mi živimo v letu 2016. Civilizacija je tako razvita človeška,
kot ni bila še nikoli v zgodovini. In smo trdno prepričani, da bi se vsi otroci, ki so spočeti, lahko tudi rodili. Zdaj, druga stvar, ki je pa seveda ob tem je, eno je eutanazija, ne, bistvo, ne, mislim, da ste proti temu, da se pač vzame življenje nekomu, ki na preden pač pride njegov konec. Ne, bistvo, poznamo te polemike okrog eutanazije, bistvo, vi ste proti temu. Seveda. Eutanazija pomeni, da en človek drugemu človeku vzame življenje. Po eni strani, seveda, je to hudo breme za zdravnike, za zdravniško osebje, ki je zavezano Hipokratovi prisegi, po kateri morajo zdravniki vedno pomagati ljudem in lajšati bolečine. Se pravi, nekomu, ki je za prisegi svojega poklica zavezan pomagati, mu dajati obvezo in nalogo, da ubija, je prvi, seveda, problem eutanazije. Drugi problem eutanazije je, da v državah, v katerih je bila uzakonjena, prihaja do izjemnih zlorab. Zelo veliko ljudi, ki so domnevno eutanazirani po svoji želji, v resnici ni tako. To kažejo primeri recimo iz Belgije. Naslednji primer, ne, pri eutanaziji je pa to, da prihaja do tako imenovanega eutanazijskega mobinga. Kultura v državah se spremeni, na primer svojci, ko imajo eno starelo osebo, začnejo govoriti, posluši, lej, tok si že stara, kaj če bi se ti mogoče poslovila z tega sveta, smo v težki finančni situaciji, pa bi mogoče in tako naprej in tako naprej. In veste, in prihaja do siljenja ljudi v to, da bi se odločili za smrt in so primeri, ko ljudje poročajo, da so recimo iz take države, kjer je ta eutanazija možna, tudi zbežali v neko drugo državo, kjer ni možna. Tako da ta eutanazija za seboj prinaša cel kup sprememb v družbi in mi smo trdno prepričani, da ni prav, da katerikoli človek, kateremukoli drugemu človeku vzame življenje. Je pa seveda tukaj potrebno eno stvar povedati, da se morda ljudje, ko razmišljamo o eutanaziji, ne razumemo čisto dobro, zakaj pri eutanaziji gre. Eutanazija ni vsaka smrt, ki se recimo zgodi v bolnišnici. Naprimer, pred kratkim sem imel primer prijateljeve mame, ki je zvedela za svojo zelo hudo bolezen, se pravi huda diagnoza. Imela je dve možnosti. Ali se odloči za zdravljenje, ki bi bilo zelo invazivno, se temu reče, se pravi, ki bi zelo močno spremenilo njeno življenje, v katerem bi zelo trpela, morda podaljšala življenje za par mesecev, ampak bistveno pa ne. In druga možnost, da živi čim bolj normalno življenje, kot bi ga sicer, dokler bo pač šlo. No in ta gospa se je odločila za to, da je odklonila zdravljenje. Ne? In je živela skoraj da do konca življenje, brez zdravil, in seveda temu ne moremo reči eutanazija. Ona enostavno je odklonila zdravljenje in to, če odkloniš zdravljenje, to ne pomeni, da si se ubil. To pomeni samo, da si nek tok dogodkov prepustil in se pa za njega tudi sam odločil. Zdaj, in noben ob tem ni bil prisiljen, da stisne injekcijo, da naredi kakršenkoli akt, s katerim bi ta gospa umrla. In umrla dostojanstveno, mirno. Zdaj, tretja stvar, ki je zelo odmevna, ne, v tem programu, je pa seveda, da želite ponovno vzpostaviti obvezno samoobrambno usposabljanje za fante. Ne, to se pravi, to pomeni v bistvu obvezno služenje vojaškega roka, če prav razumem, ne, da se vrne to obvezno služenje vojaškega roka. Ja, zato je kar nekaj razlogov. Moram pa reči, da je v meni to spoznanje dozorelo ob migrantskem valu pred meseci. Namreč takrat se je izkazalo, da imamo policijske enote, ki ne zadoščajo za obrambe naših meja. No in takrat, če se spomnite, se je vlada v določenem trenutku povsem pravilno odločila, da na meje pošle vojake. Ampak izkazalo se je, da če bi migrantski val tako močan, kot je bil, trajal še nekaj časa, mi tega niti z vsemi vojaki in policisti skupaj ne bi bili sposobni na nek način vzdrževati, zaustaviti.
Ker seveda naša vojska in policija je takrat delala na robu svojih moči, brez obveznih počitkov, brez regeneracije in tako naprej. To seveda gre lahko teden, 14 dni, morda en mesec, ne more pa iti v nedogled. In takrat se je pokazalo, da bi Slovenija nujno potrebovala tako policijsko kot vojaško rezervo. In policijske in vojaške rezerve se ne da vzpostaviti čez noč. Zato je pač potrebno neko usposabljanje, zato je potrebna neka pripravljenost ljudi, ki se seveda ne konča samo z samoobrambnim usposabljanjem, ampak se na vsake toliko časa obnavlja in tako naprej. In to je seveda en razlog. Drugi razlog, zakaj se mi zdi in se nam tudi v gibanju zdi, da je to zelo pomembna stvar, je to, da gre za odnos do tega, da smo fantje dolžni braniti svoje ženske in otroke. Jaz mislim, da vsak ponosen moški si želi, da v primeru, da je njegova družina ogrožena, želi to svojo družino obraniti. In se mi zdi nekaj najbolj normalnega, da se za to usposobiš. In s tem bi usposobljen, tudi rešli. Usposobljen to seveda mnogo bolje, mnogo lažje in tudi za sebe varneje delaš. In poglejte, izkazalo se je, ne, da so te nevarnosti resne, da se lahko kaj hitro zgodi stvari, ko bi morala večje število slovenskih fantov iti v obrambo meja, iti v obrambo naših mest, če bi bilo potrebno in tako naprej. In se mi je takrat na nek način izkazalo, ne, da brez te vojaške obveznosti verjetno v bodoče ne bo šlo. Če se spomnite, že ob sami ukinitvi vojaškega roka je takrat Ivan Oman rekel, da je to veleizdaja. On mislim, da je bil takrat morda celo edini od vidnejših osebnosti v Sloveniji, ki je temu nasprotoval. On je pa temu seveda nasprotoval iz naslednjega razloga. Rekel je, tako mala država, kot je Slovenija, seveda ne more zadržati močne vojske, pravzaprav nobene sosednje, če se ta odloči, da naše ozemlje zavzame. Lahko pa seveda na nek način zbuja pri kateremkoli potencialnem agresorju nek strah, če ta agresor ve, da lahko v tej državi z vsakim vogalom na njega preti nevarnost. Ampak s tem, ko je bila vojaška obveznost ukinjena, ne, imamo zdaj, lahko rečemo že, koliko 15 let, skoraj 20 let, imamo na varnostnem področju v vojski. Imamo dobesedno cele generacije fantov, ki ne vejo, na kateri strani se ne nazadnje prime orožje. Ne? A veste, in to je resno varnostno tveganje. Dobro. Pa še eno stvar, ja, izvolite. Jaz, če pogledam na sebe, ko sem jaz šel, jaz sem vojsko služil v policiji, jaz sem se tam mrsičesa naučil, predvsem sem se pa naučil reda. A veste, tistih, pa čeprav je bilo samo par mesecev, sem se jaz naučil določenega reda, ki mi še danes pomaga. In bi to, lahko povem čist pošteno, iz srca privoščil tudi drugim fantom. Se mi zdi, da tem fantom mlajšim to zdaj kar malo manjka. To je res. Zdaj, seveda bi v programskih zadevah bova še govorila naprej, ampak vendarle, mogoče sem vas pozabil tako na začetku vprašati, kakšne so bile reakcije, recimo, bi rekel, imate kakšne odzive na politične scene, kakšnih političnih liderjev v bistvu na to vašo odločitev danes, ali je to v bistvu bila že nekako pričakovana in se je že od lani praktično od referenduma napovedovana zadeva, da tako da posebnih komentarjev. Danes nisem dobil nobenega odziva, nobenega od predsednikov strank v Sloveniji. Moram reči, da jaz ta svoj vstop v strankarsko politiko ne dojemam tako, kot ga mediji. Jaz ga dojemam tako, kot jaz govorim. Se pravi, da smo ustanovili gibanje in da bomo v veliki meri nadaljevali delo, ki smo ga že doslej izvajali in ga bomo pač samo nadgradili z političnim delovanjem. Za mene v tem smislu ni neke velike spremembe. Za mene je včerajšnji dan zelo podoben današnjemu in se v tem smislu prav veliko ne spreminja. Verjetno se bo s časoma, posebej, če se bodo
oziroma ko se bodo volitve bližale, to nekoliko spremenilo, ampak gre za to, da mi v gibanju smo že do sedaj in bomo tudi, naprej delali vse, kar bo v naši moči za to, da zagotovimo čim boljše pogoje za življenje v tej državi, za otroke in družine. Ampak verjetno pa ste seznanjeni z informacijami, da so v nekaterih strankah podelali raziskave, kaj pomeni vaš vstop v politiko oziroma koliko bi komu odzeli oziroma na katere volivce lahko računate. Ste sami tudi delali kakšne raziskave, mogoče v bistvu? Ja, jaz moram reči, da jaz ne gledam tako na te stvari. Ne. A veste, jaz mislim, da na volitvah nihče nikomu nič ne vzame. Volitve se začnejo tako kot nogometna tekma z nič in na koncu zmaga tisti, ki da več golov in jih manj prejme. Tako se bodo tudi naslednje volitve začele z nič in takrat se bo pač pokazalo, kakšna bo volja ljudi na tisti dan, tisto nedeljo, ko pač bodo volitve. Ja. Še nisem slišal, veste, da bi kdaj, ne vem, Ronaldo ali pa Messi, če so kakšno tekmo zgubili, rekel, da jim je kdo zmagal vzel. Ne, zgubili smo, a veste, za to gre. Tako da, jaz mislim, da to, da se špekulira, kdo bo komu kje vzel, to ni prava pot. Jaz mislim, da vsak mora gledati na to, kako bo naredil za naše ljudi čim več in ljudje bodo pač po mojem na podlagi tega presojali svojo odločitev na volivni dan, kadarkoli pač že bo. Zdaj, seveda, nekih komentarjev še, mislim, teh političnih analitikov še nimam, ampak če si posodimo neke stare komentarje od napovedi, ob vaši napovedi decembra, ko so vprašali politične analitike, pa če citiram Igorja Pripce, je takrat dejal, da je Primčeva stranko vidi kot satelitsko stranko SDS in opozoril, da je lahko Primc orodje ali način, kako SDS preprečuje, da bi se SLS vrnila v parlament. Dobesedni citat. Jaz Igorja Pripce poznam, ker je bil moj profesor. No sej, zato sem malo tudi... Na fakulteti. Vi ste filozofijo končali, na filozofski ja. Fakulteti, kjero smer? Prav filozofijo. Prav filozofijo, klasično filozofijo. Ja. Tako da... To se pravi, imate zelo, bistvo bi rekel, zelo širok humanističen pogled na svet in poznate, bistvo bi rekel, ste dosti študirali Platona in druge mislice. Ja, sveda, marsikaj smo študirali. Mi je tudi žal, da v zadnjih letih imam bolj malo časa, da bi to svojo veliko ljubezen gojil in upam, no, da ko se bo ta zgodba s politiko zaključila, da si bom lahko vzel čas in se tudi filozofiji posvetil. Filozofijo bom namreč zelo, zelo rad. Lahko zdaj ob tej priliki to povem, da smo se dogovorili v gibanju, da bo imel naš vodja 4-letni mandat in bo lahko samo še enkrat ga ponovil. To se pravi, da bo samo dva mandata predsedniško? Ja, vodja našega gibanja bo lahko vodja samo največ 8 let. Tako da ta moj čas teče. Začel se je praktično z današnjim dnem. Tako, v bistvu. Moj čas teče in zato sem rekel, ne, da morda bo pa čez 8 let čas, da se bom filozofiji mal več posvetil, čeprav srčno upam, da bo tudi v tem umestnem času za to priložnost. Kar pa tiče se tega, kar je govoril profesor Pribac, meni je zelo žal, no, da vedno znova eni ljudje za to, da bi onemogočili neko novo pobudo, poskušajo vleč neke stereotipe, neke predsotke, namesto da bi počakali, v kaj se bo zadeva dejansko razvila. Lejte, na referendumski dan se še ni nič vedelo, kakšna bo naša programska deklaracija, ni se vedelo, kakšna bo naša ekipa in tako naprej. In mislim, da je bilo malo nefer te stvari govoriti. Kar se pa tiče mojega odnosa z Janezom Janšo, lahko pa rečem, da se dobro razumemo in si samo želim, da bi nek tak dober odnos ohranila še naprej. Kot veste, sva se midva pobliže seznanila in potem tudi lahko rečem nekoliko zbližala v času, ko mu je bilo hudo, za njega zelo težkih časih. Takrat sem začutil kot svoje poslanstvo to, da človeku, za katerega sem trdno verjel od samega začetka in tudi, ko sem gledal sodbe, videl, da ni nobenih zakonskih in ustavnih razlogov, za katere bi on bil lahko v tistem zaporu, da mu pač pomagam. No in takrat se je vzpostavila ta odnos in se želim, da bi ta odnos trajal
In to, a veste, da se zdaj enega človeka, ki je za Slovenijo veliko naredil, v javnosti tako negativno predstavlja in se ga dobesedno predstavlja kot poosebljenje vsega slabega v tej državi in potem tebe poskušajo na to pripet, se mi ne zdi fair, ne do Janeza Janše, ne do mene. Zdaj, mogoče je tudi zanimiva še analiza od takrat, verjetno bo seveda politični analitiki v prihodnjih dneh analizirali na novo situacijo. Andraž Zorko iz Valikona je dejal, da v primeru napovedane nove stranke Aleša Primca, da gre v primeru napovedane nove stranke Aleša Primca pravzaprav za krščanski odvod stranke SDS in za nekakšen test odziva na trgu. Morda spoznanje, da prevzem oblasti z desne samo z dvema strankama v parlamentu ni mogoče, zato tudi z eno močno in dvema šibkoma ne, da je to v ozadju tega, kako na to odgovarjate. Ja, še enkrat povem, da mi smo se odločili za to, da bomo nadgradili naše delovanje v smeri tudi politike, zgolj in samo razlog v tem, da se s to vlado ne da nobene stvari zmeniti. Da ta vlada noče poslušati, da se ta vlada z nami niti noče pogovarjati. A veste, in ko vidiš, da imaš oblast, ki dela norosti, hkrati pa ne sprejema nobenega argumenta, ob tem pa še krši zakon in ustavo, se kot človek, ki želiš nekaj narediti na področju in za ljudi, za katere se zauzemaš, enostavno si postane pred dilemo, ali bom še kaj delal, ali bom šel pa v politiko. In mi smo se pač odločili za to, da bomo šli v politiko. Lejte, če bi bila vlada drugačna, če bi bila vlada pripravljena na dialog, morda te naše odločitve sploh ne bi bilo. Če bi se zakonu drugače zmenili takrat? Jaz sem skoraj da prepričan, če bi imeli mi v zadnjih letih vlade, s katerimi ki bi civilno družbo razumele kot pogajalskega partnerja, ki bi izkazovale neko voljo in željo za dialog na podlagi strokovnih argumentov, potem mi v politiko ne bi šli, ker bi vedeli in na podlagi izkušenj imeli zagotovilo, da se s to vlado da pogovarjati in da razumne argumente upošteva. Žal, ta vlada, pa tudi že prejšnja, ni bila taka in civilni družbi, v resnici, če želi še kaj narediti, ne ostane drugega, kot da gre v politiko. Pogledajte tudi od zadnje dogajanje v zvezi z prepovedjo referenduma. Referendum je največja in najpomembnejša kontrolna točka, na kateri lahko civilna družba prepreči sporne in slabe zakone. In še to so šli v kint. A veste, to je, če komu zdaj ni jasno, da civilno družbeno delovanje nima nobenega smisla, potem jaz pač žal ne moramo pomagati. Mi smo to že pred časom videli in zato smo se pač odločili za politično pot. Je pa res, da po volitvah, če bomo dobili zaupanje ljudi, bomo to spremenili. Mi bomo naredili to državo tako, v kateri bo civilna družba lahko upravljala svojo vlogo, tako svojo vlogo, da bo pomagala pri oblikovanju dobrih rešitev, kot vlogo, da bo lahko, če se s tem ne bo strinjala, poskušala in tudi dejansko uveljavila svojo voljo na referendumih. Mi bomo možnost referendumov odprli, mi se bomo pogovarjali z ljudmi, ki bodo imeli predloge in rešitve, ne tako kot je sedaj. Tako da to obdobje, v katerem smo sedaj, ko civilna družba je dobesedno potisnjena ob kot, srčno upam, da se bodo po naslednjih volitvah končala. Dobro, jaz bi mogoče na tej točki predlagal, da pogledamo oglase, pa se vrnemo takoj po oglasih. Ponovno pozdravljanje v daje Vroči stol. Naš gost je gospod Aleš Primc. Zdaj mogoče, če ostanemo malo na politiki, ne? Pravzaprav ste bistvo zdaj v zadnjem času četrti politik na desni, ne, ki je napovedal aktivno vključitev v državno politiko. Ne. Vi, pa Blaž Vodopivec, pa Franc Kangler je ustanovil pač novo ljudsko stranko in še Andrej Čuš kot četrti politik je pač izstopil iz SDS-a. To je bistvo nekako zanimivo, kar se dogaja na desni strani, zaradi tega, ker
To je bila nekako formula te novih strank in preimenovanja stranke je bila formula levice do zdaj. Ne. V bistvu to je imela primat levica, ne. V bistvu na ustanavljanje novih strank, na preoblikovanje, na, če hočete, ustanavljanje strank tik pred volitvami, ki so potem prevzele vlado in te zadeve. Ne. Zdaj to je nekaj novega, v bistvu, da se na desni sredini začelo to dogajanje in v bistvu je pravzaprav že 4-5 strank, ne, v tem trenutku. Ali pa, mislim, gibanje in strank. Ne. Če vam po pravici povem, se jaz s tem stvarno sploh ne ukvarjam. Ne ukvarjate se? Ne. Mi smo svojo pot začrtali nekaj mesecev pred referendumom. Takrat smo namreč že ugotovili, da se stvari v Sloveniji peljejo v to smer, da civilno družbeno delovanje ne more več pripeljati. Mm-hmm. Do tega, da bomo lahko kaj naredili za otroke in družine. Takrat smo se odločili, da bomo šli po tej poti, po kateri sedaj hodimo, ne glede na to, kaj bodo delali drugi. Tako da jaz želim vsem vso srečo. Zdaj, ko smo v tem procesu, vem, da gre za zelo zahtevne stvari in spoštujem vsakega, ki ima pogum, da se tega loti. Da se javno izpostavi in da bi stala. Da se tudi loti tega procesa, ki je zahteven. Je pa seveda niste politični novinec, ne, v bistvu na sceni, ne. Prej ste rekli, imate filozofsko izobrazbo, to se pravi, ste brali tudi teoretske predpostavke države in seveda Machiavellija verjetno. Ampak zdaj izkušnje ste pa nabirali tudi v SLS-u takrat, ko ste bili, ne, in nekateri pravijo, če bi malo počakal, ne, bi lahko danes vodil SLS in dobro bi bilo, če bi vodil stranko SLS, ne, bistvo. Nekateri pač, ki so stare SLS-ovce, ne, bistvo. Ja, takrat, ko je, vi ste izstopili, mislim, da takrat oziroma je nastal spor z gospodom Šrotom, če se prav spomnim, ali se motim, ker tole je že kar nekaj časa od tega. Jaz sem aprila 92 vstopil v stranko krščanskih demokratov iz upora. Zato, ker se mi ni zdelo prav, da Demosova vlada ni mogla zaključiti svojega programa, ki si ga je zastavila. In ker je bil simbol padca Demosove vlade takrat Lojze Peterle, sem se odločil in sem vstopil v krščanske demokrate. Tako da sem jaz te izkušnje nabiral pri krščanskih demokratih, oziroma še bolj natančno moram reči pri mladih krščanskih demokratih, kjer sem, lahko rečem, izkusil vse ravni delovanja, od najnižjega krajevnega odbora, pa vse potem do predsednika mladih krščanskih demokratov. To je kar pomembna funkcija v tistem času, v bistvu, mislim, glede na stike, ki jih je imela krščanska demokracija takrat, oziroma zaledje, ki ga je imela krščanska demokracija. Ne? Ja, marsikaj sem se naučil, marsikoga sem spoznal in lahko rečem v pozitivnem in negativnem smislu. Videl marsikaj, kako se kakšna stvar dela, da je v redu, pa tudi kako se kakšna stvar ne sme delati, ker ni v redu. Oboje vrste izkušenj pomagajo. No, potem ob združitvi SKD in SLS sem ostal v združeni stranki in sem potem bil izvoljen za predsednika glavnega odbora. In ko ste omenili, da sem bil v sporu z gospodom Šrotom, midva nisva bila v sporu. Tukaj je šlo za načelne različne poglede. Midva se nisva osebno nikoli skregala. Sva imela seveda na marsikaj različna stališča, ampak gospod Šrot je prijeten človek in sva si tudi karakterno, kar se tega tiče, da sva oba dva veseljaka. Predvsej podobna. Ampak šlo je pa za načelen spor. Ne? Prvič je prišlo do težav, ko smo imeli različno stališče glede predvolivne koalicije SLS in stranke mladih, zato ker pač stranka mladih je imela povsem drugačna stališča do teh vrednostnih vprašanj, kot jih je imela SLS in takrat kot predsednik glavnega odbora se čuti dolžnega, da povem to svoje stališče. Takrat je do tiste koalicije vseeno prišlo. No, potem druga stvar je pa bila, da v tisti volivni kampanji, če se spomnite, je bilo celotna kampanja se je vrtela okrog ne Bojana Šrota, ki je bil predsednik SLS-a, ampak okrog Boškota Šrota, ki je bil takrat
predsednik uprave pivovarne Laško. In takrat sem spet moral po svojem čutu dolžnosti odreagirati in povedati, da je stranka talka Boška in Bojana Štrota in da tako pač nikamor več ne gre. Takrat se potem stranka ni odločila, da bo podprla zamenjavo predsednika in takrat sem potem se jaz umaknil z mesta predsednika glavnega odbora. Tako da, to so bile te politične izpostavljene funkcije. Pol niste več tako aktivno v strankarski politiki sodelovali, mislim, praktično ne. Do leta 2014, ko ste pač stopili na čelo odbora 2014. Ne. No, te volitve, ne, pred katerimi se je to dogajalo, so bile volitve leta 2008. Aha, ja. Ne, na teh volitvah enostavno, kot rečeno, ta obremenjenost s tajkunstvom, ne, ki je v tisti predvolilni kampanji je bila izjemna. Ne. Mene so pa te stvari vedno motile. Se mi je zelo krivično, konc koncev, tudi do mene osebno. Nikoli nisem o tajkunov nič imel. Kamorkoli sem prišel, so mi pa to tajkunstvo očitali. In se mi je zelo pravilno, da se od tega distancira in tudi javno povem, da s tem nimam nič in da tudi jaz to temu nasprotujem. Je pa zanimivo. No, potem se je pa zgodilo leto 2009, ko sem pa dejansko v sebi začutil, da v politiki ne moreš doseči tistega, kar želiš, glede na tiste moje takratne možnosti, ki so bile. Lejte, jaz sem dolgo časa mislil, da če pa v politiki neke visoke funkcije dosežeš, pa potem lahko nekaj od tistega, kar misliš, da je prav, speleš. No, jaz sem ugotovil, da tudi če dosežeš drugo funkcijo v neki stranki, če nisi del ene elite v tisti stranki, tega ne moreš dosežiti. No in zato sem na nek način če dalje bolj se nagibal v te civilno-družbene vode in se potem tudi odločil leta 2009, da politiko zapustim strankarsko življenje in začnem delati tam med ljudmi za ljudi. In to sem seveda sedaj delal 7 let in še naprej delam, imam naprej še namen delati. Kot rečeno, ta politika sedaj prihaja v moje življenje iz drugega konca. Ne? Se pravi, če sem na nek način kot mlad človek v politiko odstopil zaradi politike, sedaj v politiko prihajam ne zaradi politike, ampak zato, ker želim nekaj narediti in brez tega, da bi to, brez tega koraka tega ni možnega, to ni možno narediti. Bi pa, verjemite mi, glede na vse, kar vem o politiki, če bi bila kakšna možnost, da se to da narediti brez vstopa v politiko, to možnost prav gotovo izkoristil. To se pravi, v tem, bi rekel, političnem establishmentu, ne glede na to, katere stranke so, se pa niste videli, v bistvu, da bi se kjerokoli od teh strank vključili aktivno nazaj. Ja, lejte, če neko poslanstvo opravljaš kot civilno družbo, ja, in ugotoviš, da moraš, če hočeš, to poslanstvo nadaljevati, ne, vstopiti v politiko, potem nadaljuješ to poslanstvo po tej isti poti, ki si jo že prehodil. Tako da za mene politika ni nobena želja. Politika je za mene v prvi vrsti muka. In pač sem to muko sprejel nase in sem jo pripravljen tudi nekaj časa peljati, ampak kot rečeno, po 8 letih bo te muke konc. Najkasneje po 8 letih. Ja. Zdaj, v bistvu, seveda ste pa medijsko pozornost se na vas usmerila, kot ste prej že rekli, ste takrat se vključili v odbor 2014, ne, ga vodili tudi in eden od pomembnih, bi rekel, programskih načel, ne, tega gibanja je tudi, če sem si prav zapomnil, končati ta sodni terorizem, v bistvu, ali mislim, da je bilo v tem smislu rečeno. Ne. Zdaj celo nameravate, mislim, da boste zbirali podpise. Ne, odbor 2014 nisem od začetka jaz vodil. Ja. Jaz sem odbor 2014 prevzel lani jeseni, ja, ko je po odličnem in uspešnem vodenju odbora 2014 strani Damira Črnčeca, ki se mu tudi po tej priložnosti za vse, kar sva takrat skupaj naredila, zahvaljujem. No, potem septembra lani pa sem ja prevzel tudi odbor 2014 in spet nadaljeval delo, ki smo ga predelali z Damirjem skupaj in seveda še skupaj z stotinami in tisoči ljudmi, vztrajniki, ki smo se najprej vsak dan, sedaj pa tedensko zbiramo in imamo trdno odločenost, bomo vztrajali, dokler ne bomo
pripeljali do tega, da bomo slovensko pravosodje lahko vsi državljanke in državljani spoštovali, ne pa kot je zdaj pri večini, da se ga bojimo. Pa mislite, da je bistvo, se mi zdi, da je bil nek napredek že dosežen zdaj v tem času, ne? Bistvo, a ga vi, mislim, seveda vi zahtevate odstop, odbor zahteva odstop pač funkcionarjev v pravosodju, ampak vendarle, mislite, da je bil, da se je kaj spremenilo v tem času po sodbi, po sodbi ustavnega sodišča in seveda z delovanjem odbora 2014, da je pravosodje vendarle vzelo neko lekcijo iz tega vsega skupaj, ali ne? Jaz sem trdno prepričan, da smo mi svoj največji dosežek pri reformi pravosodja že dosegli. V miselnosti, mislite? Mi smo svoj največji dosežek že dosegli. Če se spomnite, še spomladi 2014. Leta je bilo prepovedano se izjašnjevati o sodbah sodišč. Prepovedano je bilo povedati svoje mnenje, prepovedano je bilo komentirati, kaj šele kritizirati. To je bilo vse obsojeno takoj kot napad na avtonomijo pravosodja in grobo napadeno strani medijev, strani pravosodja, strani politike in tako naprej. To smo spremenili. In to smo spremenili, lahko rečem, v prvih pol leta našega delovanja. Se pravi, v prvih pol letih našega delovanja smo naredili najbolj bisten premik. In pogledajte, od takrat naprej, ko se lahko o zlorabah v pravosodju, ko se o napakah v pravosodju, o protizakonitih procesih, protiustavnih procesih v družbi lahko začne govoriti, do takrat, ko se bo nekaj spremenilo, je lahko sicer pot, ki traja manj ali več časa, ampak slej ko prej smo se, takrat, ko smo dosegli, da se o teh stvarih lahko govori, kot država postavili na pot reforme pravosodja. In to je najbolj pomembno. Se pravi, od, rečemo temu, jeseni ali pa poleti 2014 naprej smo vzpostavili možnost govora o pravosodju, možnost izpostavljanja napak v pravosodju, možnost, da se kot civilna družba vključujemo v reforme pravosodja in kot rečeno, jaz mislim, da je samo vprašanje časa, kdaj bodo spremembe v pravosodju, ki bodo šle v to smer, kot jih mi predlagamo, bolj ali manj prišlo. Seveda, mi bomo sedaj 6. junija začeli aktivno zbirati podpise za naš paket sprememb v pravosodju z namenom zagotovitve večje javnosti, preglednosti in odgovornosti v pravosodju. In potem bomo, jaz verjamem, da bomo zbrali 5000 podpisov, ta paket zakona vložili v državni zbor in takrat bo državni zbor spet imel priložnost, da bo pokazal, koliko se je pripravljen pogovarjati in koliko je pripravljen upoštevati argumente in poslušati civilno družbo. Najbolj, vsaj mislim, po teh informacijah, background informacij, najbolj je prizadelo v bistvu sodnike to stalno poudarjanje oziroma vaše branje doskrat kršenja človekovih pravic. Ne. To je, proti temu se težko braniš, ne, v bistvu, ne, proti kršitvam, ki so bile ugotovljene na višjih stopnjah ali pa na Evropskem sodišču, koncu koncu. Mislim, da je to bila tista točka. Mi pred Vrhovnim sodiščem nismo brali svojih mnenj ali pa tistega, kar se govori. Mi smo brali sodbe Ustavnega sodišča, za katere je Ustavno sodišče ugotovilo, da so bile kršene človekove pravice in kršena ustava in pa tudi sodbe seveda Evropskih sodišč. Se pravi, to verjamem, da boli, ampak reakcija ni prava. Reakcija bi bila, da se krivda prizna, krivda popravi in se sprejme trdna zaveza, da se tako pač ne bo več delalo. Odgovor pravosodnih funkcionarjev, pa če res tako, kot vi pravite, je bilo po eni strani nelagodje in slaba volja, po drugi strani pa molk. Ne? Jaz bi pričakoval, da bi takrat pravosodni funkcionarji, za katere vendarle domnevam, da so strokovnjaki na svojem področju, pridejo do nas, pridejo v medije in so pripravljeni pač svoje delo zagovarjati. Ampak poglejte, jaz kljub temu, da vabim in prosim pravosodne funkcionarje v tej državi že skoraj da 2 leti, da pridemo na eno soočenje in si povemo svoje argumente, da poskušamo iskati tudi rešitve za spremembe na bolje v slovenskem pravosodju. Lejte, v vsem tem času ni bilo enega samega soočenja, kjer bi lahko se pogovarjali
o teh stvarih. To je za mene seveda zelo slab znak za pravosodne funkcionarje. In jaz si želim, da bo prišlo čim prej do tega dialoga, ker tudi pravosodni funkcionarji se morajo zavedati, da so funkcionarji. Oni so v službi ljudstva. In večno skrivanje pri ljudstvu enostavno ne bo šlo. Pa se zauzemate za to, da tisti, ki so kršili, pač, ki jim je dokazano kršitev človekovih pravic, da bi morali zapustiti sodniško funkcijo, ali bi se ugotavljali, ali gre za namerne napake, ali gre za pač enostavno zmoto, mislim, na drugačno interpretacijo, drugačno gledanje zakonov, mislim, kako mislite, da bi morali odgovarjati funkcionarji, tako tožilci kot sodniki, v bistvu, ne? Osebno odgovornostjo, v bistvu, ali pa s premoženjem, ali kakor hočete. Pri nas je tako, da se napake sodniške v veliki večini ne jemljajo pod drobnogled. In zato se ne dela evidenca zlorab ker pravijo, da imamo tristopensko sojanje in da itak višje inštance. Se ne dela evidenca zlorab pravosodne funkcije. Lejte, seveda mi razumemo, da tako kot pri vsakem delu, se lahko tudi sodnik seveda pri svojem delu zmoti. Ampak, kot rečeno, v slovenskem pravosodju ne funkcionira sistem, kjer bi se napake preverjale in bi se ob vsaki storjeni napaki ugotavljalo, ali je šlo morda za zlorabo. Kakšna je razlika med napako in zlorabo? Napaka je nenamerna, zloraba pa namerna. Zloraba pomeni, da je nekdo zavestno, zato da bi nekomu pridobil tako ali drugačno korist, odločil v nasprotju z zakonom oziroma ustavo. Ne? Ampak žal, kot rečeno, slovensko pravosodje tega preverjanja, ali gre pri napakah, tudi za zlorabe, nima. In tisto, kar mi, seveda kot rečeno, zagovarjamo je to. Razumemo, da se lahko nekdo zmoti, hkrati pa pričakujemo, da se bodo zmote preiskovale in da se bo takrat, ko pa bo šlo dejansko za ugotovljene zlorabe, tudi ukrepalo. Nekdo, ki je zavestno zlorabil sodniško funkcijo, ki je svojo moč, ki jo ima od ljudstva, ne pozabimo, da na sodah piše sodba v imenu ljudstva, ki je to so moč zlorabil za kakršnekoli interese, tak človek pa res ne more oziroma upraviti. Sodniki zaprisežejo v parlamentu. Ne, v bistvu, taki ljudje pa res ne morejo upraviti takega dela. Vse bi imel še precej vprašanj, mislim, bi se lahko pravzaprav celo vodajo pogovarjal o tem, ampak če se še na eno bi rekel, temo, dansko sem bral te komentarje, mislim, verjetno ste tudi vi prebirali te komentarje, so različni, ampak nekateri pač pravijo, ja, to je protigejovska stranka, v bistvu ne, mislim, ne, to bo proti gejem, v bistvu, oziroma proti istospolnim, proti temu, kako odgovarjate na to, v bistvu ne? Ete, jaz ne morem vplivati na to, kaj kdo govori in kaj kdo misli. Živimo v svobodni državi, kjer lahko vsak misli in govori tisto, kar pač hoče, seveda, če ne preseže določenih meja. Mi bomo dokazali, da je to gibanje, tako kot je bilo vse naše dosedanje delovanje, usmerjeno v delo za otroke in družine, za zagotovitev čim boljšega materialnega in socialnega položaja otrok in družin, za pomoč, da se take stvari, kot so se zgodile, na primer v velenjskem primeru, ne bi dogajale in tako naprej in tako naprej. Dela imamo ogromno. Nekateri pravijo, da se z imenom, ki smo si ga izbrali za otroke in družine, omejujemo in da je to nekako preosko ime, da s tem imenom seveda se odpovedujemo celemu kupu nekih področji, na katerih je potrebno delovati in tako naprej. Jaz se s tem seveda ne strinjam. Otroci in družine so temelj naše družbe. In vse, kar se v naši družbi dogaja, se na tak ali pa drugačen način dotika tudi otrok in družin, slej ali prej. In zato je pomembno, da vse ukrepe države, vse, kar se v državi dogaja, presojamo pod vidikom, kakšen vpliv bo imele te stvari na otroke in družine. In to želimo delati in seveda v tem smislu dosledno zagovarjati ukrepe in odločitve, ki bodo v korist otrok in družin. Žal v prihodnosti tega ni bilo in se je marsikaj sprejelo prav v nasprotnem, se pravi prav v škodo otrok in družin. Kaj bo pravite na te spremembe zakona, ki so bile nedavno oziroma zakon, ki je bil nedavno
spremenjen v parlamentu, ki ga je gospod Medendorfer pač takrat dal v proceduro. Ste zadovoljni s tem ali ne? Bistvo, ali je to premalo? Ta zakon ne bi smel biti sprejet, zato ker je v formalnem smislu zakon, ki se v vseh svojih vsebinskih določbah nanaša na zakon o zakonski zvezi in družinskih razmerjih, ki je bil preko novele predmet referenduma. Tako da tukaj je šlo spet za zlorabo zakona. Jaz obžalujem, da je vlada tudi tukaj povozila zakonodajo, predpise in to celo dvotretinski zakon. Ne? Mi se proti temu nismo mogli boriti in smo pač rekli v redu, če nečesa ne moreš preprečati, pač. Ampak bistvo... Pustiš je pa res nekaj, ne? Ne dopušča ta zakon, ne dopušča posvojitve. Se ravno to hočem reči, ja, ne? Ja. Je pa res nekaj, ne, da kljub temu, da v formalnem smislu ta zakon ne bi smel biti sprejet zaradi tega, kar sem povedal, pa je v, lahko rečemo, 95% vsebine enak kot zakon, ki smo ga mi predlagali, oziroma 95% pravnih posledic. Ne? Mi smo pa šli po postopku, ki pa bi bil skladen z veljavno zakonodajo, in sicer, da smo v vseh zakonih, v katerih je istospolna, so istospolne razmerja obravnavana drugače kot zakonska oziroma izvenzakonska skupnost, šli in popravili tiste zakone. Mi smo popravili na ta način in pripravili predlog, kjer smo posegli na 60 zakonov, ampak bi to naredili ne s 60 zakoni, ampak v enem zakonu, kjer bi se sistemsko te stvari uredile. No, v tem smislu je bil seveda naš zakon zakonsko in ustavno skladen, v vsebinskih zadevah pa razen parih razlik so posledice zelo podobne tega zakona, ki je bil sprejet na predlog poslanca Medendorfera in tega, ki bi bil na naš predlog. To se pravi, tudi zato seveda nismo začeli kakšnih večjih aktivnosti, ker konec koncev vendarle ne smemo odmisliti procedure. Razumem. Ne smemo požreti, če se tako grobo kršijo zakoni, pa vendarle, ko gre za pravne posledice, gre za podobnost. Gre za ključna stvar. In tukaj smo na nek način, lahko rečem, se odločili pragmatično. Nismo želeli s to temo še enkrat obremenjevati državljank in državljanov. Je pa v bistvu... Pa tudi uspeli ne bi tudi, če bi hoteli. Ja, prepoved posvojitve otrok, kar je bila v bistvu isto spolnim. Ne, pa tudi uspeli ne bi, ker očitno, če bi hoteli še enkrat narediti referendum, ne, ja, bi ga očitno brgle zglede na to, kar zdaj dela prepovedal. Ne. Mi smo to imeli že kar na sumu. No, sej, ta zakon je bil tudi v tem paketu bistvu referendumskih, če se prav spomnim, bistvu je tudi v tem paketu. Ja, ta zakon se lahko zgodi, če bo ustavno sodišče ugotovilo, da je predsednik državnega zbora ravnal protiustavno in protizakonito, lahko da sploh še v resnici v tem trenutku dejansko za nazaj lahko ustavno sodišče ugotovi, da niti še ne velja. Ker je seveda sprejet v načinu, da je bil kršen zakonodajni postopek. Morda lahko tole razložim, če ste za to. Ja, izvolite, bistvo. Gre namreč za zelo hudo stvar, ki se jo je privoščil predsednik državnega zbora. Predsednik državnega zbora je, če je kaj njegova funkcija v slovenskem sistemu parlamentarnem, je to, da je varuh zakonitosti postopka in sicer zakonodajnega postopka. In zakonodajni postopek v Sloveniji se ne konča s sprejemom zakona v državnem zboru, ampak se nadaljuje še v času, ko imajo in državni svet in državni možnost, državni svetu vložiti veto, in državni državni imajo možnost pač zahtevati referendum. In v primeru, da v skladu z zakonom pravilno zahtevamo referendum, se zakonodajni postopek nadaljuje, dokler niso zbrani podpisi in če so zbrani podpisi, potem še zbiranjem podpisov pred upravnimi enotami in potem lahko, da se zakonodajni postopek zaključi šele z referendumom. In predsednik državnega zbora kot varuh zakonitosti zakonodajnega postopka je tukaj le prekršil svoje temeljno poslanstvo. Zato smo mi takrat povedali, da se je on v resnici že samo izločil. Mi v tem trenutku, po mojem trdnem prepričanju, nimamo predsednika državnega zbora, ampak imamo enega človeka, ki tam pač sedi.
na tej funkciji. Vi ste bili zelo kritični do tega. On je izdal poslanstvo lastne funkcije. Ampak, bom rekel, ste bili toliko prizadeti tudi zaradi tega, a ste mogoče so vas prosili v tem sindikatu delavcev migrantov za pomoč kakšno tu ali ne, v bistvu, ali so sami pravzaprav zbirali te podpise in sami uvrstili ta zakon na spisek? Oni so to sami delali. Smo se pa mi takrat oglasili in tudi v državni zbor sem šel predstaviti stališče zato, ker se čutim odgovornega. Glejte, v tej državi verjetno ni prav veliko ljudi, ki imeli toliko izkušenj z referendumi, kot jih imam jaz in kot jih ima naše gibanje. In sem jaz del pravilno in pošteno, da državljanke in državljan, da povemo, kakšen škandal se dogaja. Mi imamo državni zbor, ki ne spoštuje zakonodajnega postopka. Si predstavljate, kaj to pomeni? Spravi, imamo najvišje zakonodajno telo v državi, ki se požvižga na postopek, kako sprejema zakone. Mislite, to je vrgel strahovito senco dvoma in črno luč, črn madež na vse zakone, ki so sprejeti. Ker namreč, če imamo parlament, ki ne spoštuje zakonodajnega postopka, potem se jaz sprašujem, zakaj bi kdorkoli v tej državi moral spoštovati kater kot zakon. Pa mislite, da bi bilo kaj drugačne, če bi bil državni zbor to zavrnil, v bistvu ne pa predsednik, da bi bil predsednik državnemu zboru predlagal, v bistvu pa bi državni zbor sprejel te odločitve? Državni zbor bi to lahko sprejel na podlagi razlogov, ki so v zakonu in v ustavi. Ne? Ja. Spravi, državni zbor bi se lahko na nekaj skliceval in bi potem o tem presojalo ustavno sodišče. Ne? Tukaj je šel pa predsednik državnega zbora. To bi bila prava pot, v bistvu, oziroma to bi bila, to bi lahko bila prava pot, ki bi bila v skladu z ustavo in zakonom. Se pravi, da bi poslanke in poslanci zavrnili to zbiranje podpisov. In dali presojo ustavnemu sodišču, v bistvu, celotno postop. In dali iz nekih razlogov, ki bi jih tam sami navedli, ne, ki bi morali biti zakoniti razlogi in ugotavljati, da pač so izpolnjeni v tem konkretnem primeru ti zakoniti oziroma ustavni razlogi, zakaj razpis tega referenduma ne bi bil dopusten. Tega seveda oni niso naredili, tudi teh razlogov nimajo. Ne. In je zato tukaj le bila storjena izjemna, huda in nevarna samovolja predsednika državnega zbora, ki je dobesedno povozil zakon in ustavo. Dobro, jaz predlagam, da na te točke pogledamo oglase, pa se vrnemo po oglase. Mogoče v tretjem delu oddaje, gospod Primc, če se malo še dotaknemo odnosa, prej smo govorili nekaj o političnih strankah, zdaj, če se, kakšen je vaš odnos z katoliško cerkvijo oziroma z vrhom katoliške cerkve, cerkve zdaj pri tem referendumski kampanji se zdi, da je bistvo, da je vendarle, bi rekel, glavna moč prihajala iz cerkve in iz krščanskih krogov. Je pa res, da seveda, da so tudi nekateri, ki so levičarji, kot ste sami rekli, bili nezadovoljni. Mislim, to je res, ne. Ampak vendar le se mi zdi, da so pa ljudje, ki so, ne vem, v teh svetih, da so pomembno vlogo odigrali pri Rimokatoliški cerkvi, ali ne, v bistvu, zdaj, če lahko, mogoče. Ja, jaz sem vernik. Ja. Jaz sem član katoliške cerkve, jaz sem član katoliške skupnosti v Sloveniji in verjetno na te stvari malo drugače gledam, kot pa nekdo, ki je od zunaj, ki se ne čuti del te skupnosti. Za mene je vera nekaj zelo, zelo lepega, nekaj, kar mi daje eno gotovost v življenju, kar mi pomaga, da grem v življenju naprej tudi takrat, kadar je težko, da se ne bojim, da me na nek način vodi ta Božja roka, za katero se prizadevam, da bi znal slediti in tako naprej. Tako da, za mene cerkev ni tako, kot zdaj tudi vi sprašujete, neka institucija, nek center moči, s katerim se lahko doseže nekaj in tako naprej, ampak jaz jo dojemam kot duhovno avtoriteto, ki mi pač pomaga pri mojem osebnem, intimnem duhovnem življenju. Se pravi, če pa vendarle poskušam to vaše vprašanje razumeti in na njega odgovoriti, razumite, da bom pač odgovoril kot vernik, ker drugače ne zmorem in ne znam. Moram reči, da sem pač čutil, da je naša katoliška skupnost, da so naši škofi, naši duhovniki, mnogi,
ne vsi, ampak mnogi pa, razumeli, da gre v tej zadevi za poskus, ki je bil v nasprotju z Svetim pismom, ki je bil v nasprotju z učenjem, z naukom katoliške cerkve in so to tudi jasno povedali. S tem so seveda pomagali tudi nam vernikom, da smo lažje razumeli, zakaj v resnici gre. In jaz mislim, da verniki to tudi pričakujemo od cerkve. Mi od cerkve ne pričakujemo, da bo organizirala stvari, da bo na nek način vodila neke politične projekte in tako naprej, ampak da pove ob določenih družbenih dogajanjih, kaj je v skladu s katoliškim naukom in kaj ni. In sem na nek način lahko povem iskreno hvaležen, da je cerkev v tem primeru, pa ne samo v tem primeru, jaz mislim, da se cerkev pogosto in ob prelomnih trenutkih oglasi in pove, kaj je v skladu z naukom in kaj ni in s tem seveda pomaga vernikom. Ampak katera stranka po vaši oceni, ne, v bistvu če gremo na desni sredini, pa bi rekel, ima podporo cerkve, če zelo enostavno rečem, mislim, oziroma si jo zasluži, v bistvu. Jaz mislim, da... Kako bo cerkva tudi odnala, v bistvu, prijatelj? Jaz mislim, da nobena stranka ne sme imeti podpore cerkve. Tako bi jaz rekel. Ker cerkva mora biti vedno na strani ljudi. In verniki so različni. V različnih strankah. In cerkev, ki bi se opredeljevala za posamezne stranke, ne bi delovala v skladu s svojim poslanstvom in tudi ne bi delovala v skladu s svojim tem osnovnim pristopom, ki je o tem, da je blizu in da se trudi biti blizu in da pomaga vsakemu človeku. Tako da cerkev ima v družbi svojo vlogo, politika ima drugo vlogo, civilna družba ima spet tretjo vlogo. Pa se vzdi, in pomembno pa je, da si te vloge priznavamo, da se v teh vlogah spoštujemo in da v teh vlogah na nek način tudi iščemo področja, kjer lahko sodelujemo. Ne? Pa mislite, da je sistemsko to dobro urejeno v Sloveniji, oziroma kar se tiče tudi področje šolstva, vemo, problem je v bistvu nastal s financiranjem šol, oziroma na katerih programov, ustavno šolišče, državni zbor bi moral spremeniti zakonodajo na osnovi odločitve ustavnega sodišča. Se vam zdi, da je sistemsko, da so ustavno sistemsko stvari pravilno postavljene v Sloveniji, v bistvu tako kot so, in da je cerkev ločena od države? V bistvu. Jaz mislim, da je naloga cerkve, da se na nek način v dialogu z oblastjo zavzame za nekatere stvari, predvsem takrat, kadar gre za versko svobodo, in za izvajanje aktivnosti cerkve, ki so povezane z versko svobodo. Se pravi, verska svoboda je neko temeljna podstat delovanje cerkve v družbi. In če cerkev zazna, da je ta verska svoboda ogrožena, da ne more opraviti svojega duhovnega poslanstva, potem ima seveda vso pravico, da gre v dialog z državo, da gre v dialog z tistimi, ki odločajo o teh stvarih in se poskuša, da to versko svobodo bori. Zakaj? Verska svoboda ni pomembna predvsem zaradi cerkve, ampak je pomembna predvsem zaradi vernikov. Spravi, ko se cerkev bori za versko svobodo, se bori za to, da bo lahko opravljala svojo duhovno oskrbo za svoje vernike. In takrat cerkev v resnici ni v vlogi nekega političnega ali pa kakršnega koli drugega močnega dejavnika, ampak je predvsem v službi nas vernikov, da nam zagotovi pogoje, v kateri bomo lahko živeli naše duhovno življenje, ne da bili zaradi tega diskriminirani ali kako drugače prizadeti. Ampak se vam zdi, da je v Sloveniji problem to, da je pravzaprav rekatolizacija v bistvu, ne, slovenske družbe oziroma po drugi svetovni vojni. Ne, v bistvu, ne. Ja, jaz imam občutek, da bi bilo lepo, če bi do tega prišlo. Ker jaz bi rekatolizacijo razumel, da bi bilo med nami več duhovnega življenja, več ljubezni, več upanja. To je samo pozitivno za vsak narod, za vsako državo. Jaz si želim, da imate prav in da se to res med nami dogaja, ker je to zelo potrebno. Lejte, vsi ljudje smo ljudje, ki potrebujemo ljubezen, potrebujemo upanje, potrebujemo nekaj, kar nas v življenju vodi. In verniki imamo tukaj veliko prednost.
imamo duhovno vodenje, ki nam pomaga v življenju. In jaz bi si želel to versko izkušnjo privoščiti in jo privoščiti čisto vsakemu človeku. Ampak, recimo, in če do tega pripelje ja, to, kar vi pravite, lejte, si tega želim. Želim si to, da bi pa bili mislite, da je to bil Slovenke problem, Slovenci ljudje tega, upanje, da je to ljudje problem ljubezni. Slovenskega, v bistvu ta izguba vrednot, v bistvu, in to, da je to problem, posledica tega, da je pač enostavno tega duhovnega življenja, o katerem vi govorite, ni, mislim, je, je bilo na tako. Duhovno življenje je žal zelo, zelo porinjeno na stran. In lahko rečemo, da v naši javnosti skoraj da nima prostora, razen nekaj verskih oddaj in pa seveda Radio Ognjišče in cerkvenih medijev, je iz javnosti, lahko rečemo, duhovno izključeno. Življenje izključeno, pa je izjemno pomembna razsežnost življenja vsakega človeka. Tako da jaz bi si želel, da bi bila duhovnost bolj navzoča v javnosti, da bi to, če je nekdo človek vere, če nekdo prizna, da je vernik, je to za mene nekaj, nekaj lepega. Je to za mene nekaj, ker vem, da pri tem človeku se ne rabim bati neke zahrbtnosti, se ne rabim bati nekih slabih namenov. Sveda delamo vsi napake. Sveda delamo vsi napake. Ampak za mene, če nekdo reče, da je vernik, rečem v redu, slediš enemu svojemu etosu, v katerega verjameš, ki je tvoja duhovna podlaga. In to je mnogo, mnogo lažje in mnogo, kako bi rekel, bolj na varni strani si, kot pa če imaš opravka človeka, ki ne pozna nobenih vrednot, ki je pripravljen za dosego svojih ciljev narediti čisto vse. Lejte, jaz sem enega čudovitega prijatelja muslimana iz Turčije, 14 dni so bila skupaj v Nemčiji in jaz sem v tem človeku začutil, ne, kako smo lahko ljudje vere med seboj povezani ne glede na vero. In da sem se ogromno, ogromno prepogovarjala ravno iz tega zaupanja, ker sva se oba dva počutila sprejeta strani drugega človeka v tem sprejemanju, da razumeva drugega kot vernika. Ampak tu je malo, v bistvu, ta begunska kriza, ne, v bistvu je postavila, v bistvu, bi rekel, ne strani katoliške cerkve, ki je pač neko linijo držala tukaj in seveda opozarjala nekatere probleme, ampak se mi zdi, da v politiki je pa seveda nezaupanje do muslimanstva nasploh, ne, v bistvu, ne, mislim, kot religijo, ki zagovarja v bistvu neke, bi rekel, zelo radikalna stališča v smislu nasilja in tako, ne, v bistvu, ne, kot religija nasilja. Ne, v bistvu. Jaz mislim, da tukaj le niti ne gre za islam, ampak gre za arabizacijo. Mi smo bili soočeni z tem, da so preko našega ozemlja prehajali in seveda obstajala tudi možnost, da ostanejo tukaj, ljudje neke popolnoma drugačne kulture, ki na nek način ne priznavajo te naše civilizacije, ne priznavajo položaja žensk v naši družbi, na primer, ne? Ne priznavajo nekih naših vrednot in tako naprej. In tukaj to ima opraviti z neko čist drugo kulturo, recimo temu arabsko kulturo. Jaz spoštujem arabsko kulturo, imam tudi prijatelja Arabca, ne? Ampak po drugi strani pa vem, da gre za dve zelo različni kulturi, ki zelo težko skupaj sobivata, ker je vrednostni sistem precej drugačen in tako naprej. In tisto, kar se je seveda zgodilo potem, ko je šlo za ta migrantski val, je bilo to, da je bilo na eni strani ogromno pretiravanja in idealiziranja položaja beguncev, češ, med njimi so same ženske in otroci, bomo pa ja pomagali. Ne? Ko si pa gledal slike, si pa videl, da je bila velika večina mladih fantov, starih med 20 in 30 let. Ne? Se pravi, in takrat so pa seveda ljudje se začeli spraševati, kaj to pomeni za našo varnost, kaj to pomeni za varnost naših ženskih in otrok. In še potem, ko so se zgodile tiste stvari v Nemčiji in po drugih evropskih državah, ko se je izkazalo, da je to sobivanje zahteven
zahtevna stvar, ki se ji ne da, kar enostavno prepustiti temu, sej bo, bo že kako, ampak k temu treba resno pristopiti, se na nek način resno posvetiti temu sobivanju in omogočiti ta proces privajanja ljudi iz tako drugačne kulture na način življenja, kot ga imamo tukaj. Ne. Seveda, ker se seveda v Sloveniji tega ni delalo, je bila pač tudi reakcija ljudi taka, kot je bila. Je pa seveda res, da po mojih informacijah je ta povezovalni element, se pravi možnost vključitve arabske kulture v zahodni svet izjemno zahtevna, izjemno težavna in težaven proces, ki ga tudi države, ki imajo mnogo daljšo izkušnjo in tradicijo, ko to poskušajo, še niso uspele do konca dognati. Dobro, zdaj, če se vrnemo še malo na to gibanje in na članstvo, ne, zdaj nekateri so komentirali, da je prišlo pač danes samo to jedro gibanja, ne, so pričakovali, ne vem, množico ljudi, da bo prišla pred parlament, kar je bilo verjetno, kar niti bi ni bil namen, oziroma niti niste imeli namena tega, da bo pač neka to masovna prireditev, ampak je to bila bolj predstavitev za novinarje. Zdaj, zanimivo je, da smo... Če bi imeli mi namen, da bi zelo veliko ljudi prišlo, potem mogla biti ena torta velikanka ali pa več tort, ne? Ste pa videli, da smo prinesli samo eno sorazmerno mehno torto. Zdaj, Metka Zevnik seveda ni dobeno presenečenje, ne? V bistvu ne z vami že praktično. Kdo so pravzaprav vaši sopotniki, tu noter, katerim zaupate oziroma ki bodo prevzeli neke funkcije v tem, ki že imajo funkcije oziroma bodo prevzeli neke funkcije v tem gibanju, na koga računate? Morda Metka Zevnik ni presenečenje, je pa moje veliko veselje. Namreč ni bilo samo umevno, da se bo Metka Zevnik odločila in še in sodelovala tudi pri gibanju in sem zelo vesel te njene odločitve in moram se tudi tle javno zahvaljujem, ker sva se čudovito ujela, odlično sodelovala. Ne vem, če boste verjeli, ampak nisva imela v več kot enem letu... Nobenega spora, v bistvu, niti enega. Nobenega spora, ko bi se, lahko rečemo, s pozitivnim glasom pogovarjala. Sva imela kdaj različna stališča, ampak sva znala vse lepo uskladiti in je prav, moram reči, veselje delati s tako čudovito žensko, ki ima seveda povrhu vsega še izjemne delovne izkušnje iz najrazličnejših področji, do tega, da je čudovita, čudovita stara mama in tako naprej. Dobro. Bila je tudi Angelica Liković, ne, bisto, ki je pač nekako, kar je bilo presenečenje, ker je nekako bila vidna članica SDS-a, potem je pa z vami sodelovala že prej, bisto pri referendumu, ampak je pa kritična do Janeza Janše, recimo, ne, kar je presenečenje bilo. Vse za tiste, ki pač vas avtomatično povezujejo z Janezom Janšo, oziroma kot da je to samo, v bistvu bi rekel, neka satelitska stranka oziroma satelitsko gibanje SDS-a. Jaz moram reči, da Angelico Liković izjemno spoštujem. Angelica je vse dokazala v življenju svojim delom, na strokovnem področju in ne nazadnje, tudi pogledajte, ko je bila ona komentatorka v teh resničnostnih šovih. Ne? Ona je v nekem okolju, ki se je do njenih vrednot obnašalo, precej nenaklonjeno, uspela znajti in uspela zagovarjati stališče in bila na nek način v tistih svojih komentarjih glas zdrave pameti. In tako so jo tudi ljudje sprejeli in jaz sem jim zelo hvaležen, da ta svoj glas zdrave pameti ne razdaja samo v resničnostnih šovih, ampak da se je dejavno vključila tudi takrat, zdaj še dvakrat pri obeh referendumih, ko je šlo, da je morala te vrednote, ki jih javno zagovarja, tudi javno braniti, ko je šlo zares. Tako da jaz si takih sodelavk in sodelavcev kot je Angelica Liković samo želim. Zdaj, bom rekel, mislim, da je Jožef Školč rekel enkrat na enem kongresu, da obstaja realna nevarnost, da na naslednjih volitvah zmagamo, mislim, v tem smislu. Ne? Zdaj, ste pripravljeni na to, da boste morali prevzeti odgovornost, recimo, po naslednjih volitvah, da zmagate na teh volitvah, oziroma, ali hočete zmagati na teh volitvah in voditi bistvo izvršilno oblast? Seveda.
Lejte, mi, ko smo se odločali, da gremo v politično dejavnost, smo šli z željo, da nekaj spremenimo. Oziroma, kot je rekel Oman, na volitve gremo ja, zato, da zmagamo. Ja, seveda, jasno, lejte, popolnoma jasno. Mi gremo na volitve zato, da spremenimo Slovenijo. Se pravi, za nas volitve niso cilj. Za nas bodo volitve ena etapa na naši poti, da naredimo Slovenijo bolj prijazno za otroke in družine. Če bo rezultat dober, kot pravite, seveda potem bo ta naša odgovornost in možnost, da bomo naredili za otroke in družine več. Če pač rezultat ne bo tak, ga bomo pač sprejeli. Lejte, mi smo ljudje, ki zaupamo ljudstvo. Zdravi, v našem gibanju od vsega začetka, še ko smo bili civilna iniciativa Združenje pravice otrok, kot koalicija za otroke gre, mi smo vedno v rokah ljudstva, mi se dajemo preverjati ljudstvu, mi želimo biti glas ljudstva. Ampak lejte, ljudstvo pa vsake toliko časa pove, kaj si o tebi misli. In tako gremo mi na te volitve z željo, da se damo na razpolago, da bomo naredili vse, kar je v naši moči, ljudstvo bo pa odločilo. Bi pa še eno stvar rekel, veste, ena bistvena razlika je med referendumom in volitvami. Ja, to je res. Ko recimo na referendumu dosežeš rezultat, za katerega si prizadeval, je to na nek način konec enega prizadevanja. Pri volitvah je pa čisto drugače. Šele začetek. Pri volitvah je pa to šele začetek. No, in moram reči, da se mi sedaj že pripravljamo na ta začetek. Se pravi, mi ne posvečamo največje pozornosti za naše načrte naslednjih mesecih temu, kako bi dosegli na volitvah čim boljši rezultat. Ampak kako bi se čim boljše pripravili, če bomo dobili zaupanje, da bomo zaupanje tudi upravičili. Pa mislite, da bo recimo, da bi lahko, če bo v bistvu recimo vaš rezultat dober ali pa boljši od katere druge stranke, ki je pač zdaj recimo ali od SDS-a, ki je seveda na vseh anketah javnega mnenja trenutno pač prva stranka, da bi to spremenilo odnose znotraj ali pa med vama z Janezom Janšo koncu koncu? Jaz verjamem no, in upam, da je najin odnos z Janezom Janšo tako stabilen, tako dobro zgrajen, na tako dobrih temerjih zgrajen, da ga upam si trditi in želim si, ne bo porušilo. Dobeno razmerje? Ne razmerje moči, niti jaz pričakujem zdaj v naslednjih tednih in dnevih, že lahko morda, da bo kar nekaj poskusov, da bi se mi z Janezom Janšo sprla. Jaz upam, da jim to ne bo uspelo in da bova dejansko to dobro sodelovanje, to neke, lahko rečem, zgrajeno zaupanje, peljala naprej. Se gotovo ne bova vedno strinjala, tako kot se že do zdaj nisva vedno strinjala, pa tudi takrat, kada se nisva strinjala, sva se vedno znala zmeniti. In jaz verjamem, da bo tako tudi naprej. Jaz si želim res dobrih odnosov z Janezom Janšo. On je vendarle človek, ki ogromno ve, ki ima izjemne izkušnje, ki je državnik velikega formata, ki se po mojem mnenju v Sloveniji rodi morda enkrat na 100 let. In veste, kaj mi je žal? Recimo, ko jaz gledam Janeza Janša, zdaj, ko ga malo bolj blizu poznam, meni je žal, da se mora ta človek že 20 let ves čas boriti s tistimi, ki ga želijo onemogočiti, namesto, da bi lahko dajal svoje najboljše za razvoj te države. Jaz mislim, da je to, rekel, z vidika naroda in države popolnoma neracionalno, da je tako sposobnega človeka, ki bi lahko ogromno dal, dobesedno ves čas dol tlačeš, tako da se pravzaprav veliko večino svoje energije porabi za to, da sploh preživi. Tako da jaz bi se želel, da bi se v Sloveniji sposobne ljudi spoštovalo, ne samo v politiki, ampak na vseh področjih in bi dejansko omogočili vsakomu, da bi lahko dal od sebe največ, kar lahko da. Se pravi, to, kar se Janez do Janše dogaja, sem trdno prepričan, ni krivica samo za Janeza Janšo, ampak je velika škoda tudi za vso Slovenijo, ker bi lahko Sloveniji mnogo, mnogo več dal, kot ji pa zdaj lahko da, ko se mora pravzaprav več čas ukvarjati s njim, da se brani. Prej smo govorili o rezultatu na volitvah, ampak ste rekli, v bistvu, mi se dajemo pač
na voljo ljudem oziroma ljudstvo in kakor bo odločilo, ampak mislite, da je mogoče v pogojih medijske konstrukcije realnosti v Sloveniji, ker pač mediji pravzaprav ne samo, da določajo temo, o kateri se bo volitve odvijale, ampak s tem tudi določajo pravzaprav zmagovalcev volitev, z tem določanjem teme. Ali se vam zdi, da pač da imate izkušnjo? Ne boste verjeli, jaz se s tem ne ukvarjam. Mi se s tem ne ukvarjamo. Glejte, mi imamo ta narod radi. Mi se za ta narod razdajamo. Od tega nimamo nič drugega, razen zadoščenje, da smo nekaj pomagali, pa ogromno neprespanih noči, marsikdo od nas tudi začetim zdravim in tako naprej. Mi se dajemo na razpolago in smo pripravljeni delati. Če bodo ljudje ocenili, da to želijo še naprej, bodo izrazili podporo, če bodo pa ocenili, da ne, je pa pač ne bodo. Tako da mi se z rezultatom na volitvah ne ukvarjamo. Mi se ukvarjamo s tem, kaj lahko temu narodu pomagamo, kaj lahko naredimo za otroke in družine in bomo pač naredili vse, kar bo v naši moči. Vas je presenetil recimo komentar Maje Sunčič, ki vas je napadla, takrat je bilo nekaj govora, vi ste dali odmevni intervju, ker so vas postavili za liderja, možnega liderja desnice, ne? In potem je bil en komentar, ker so vam očitali marsikaj, da Omana in Kučana, ste konci bod. Kako vas vrže stira, neka jaz taka svojih, zadeva? Ne, sploh ne. Jaz svojih prijateljev ne izdajam in s ponosom povem, da sva z Ivanom Omanom prijatelja, se dobro razumeva. Sem ga že mrske vprašal, mi je mrske svetoval. Ne nazadnje sem napisal njegovo biografijo. Tako. A veste, in prijateljev se ne sramujem in jih ne izdajam. Če pa kdo iz tega karkoli napleta in dela zgodbo, mu pa tudi ne morem preprečati, tudi konc konče sem že pošten nočem. Lejte, živimo v svobodni državi, kjer lahko delajo ljudje. Ne razmišljate, da bi se tožili zaradi takih zadev? Ma seveda, ne. Lejte, kot ste me prej vprašali za ti zakon, ki ga je predlagal Möderndorfer. Seveda, mi bi se lahko zdaj zagnali v to zadevo, pa spet porabili pol leta ali pa eno leto, sem, da bi se s tem ukvarjali. Ampak mi imamo v tem trenutku, poglejte, tako pomembne stvari, ki hočemo narediti za otroke in družino. Sistemske. Se pravi, mi moramo sistemsko pomagati, da se položaj otrok in družin v državi, v Sloveniji uredi in, lejte, treba pač določiti prioritete. In v tem smislu, ne, v tem smislu mi je na nek način prav v veselje, ne, da imamo okrog sebe ekipo, ki se ne obremenjuje z rezultatom, ampak se obremenjuje s tem, kaj bomo naredili. Lejte, tudi ko je šlo za referendume, boste verjeli ali pa ne, ampak mi se z rezultatom nismo obremenjevali. Ste bili pripravljeni na to? Mi smo bili pripravljeni na oba dva rezultata. Tisto, kar bi si lahko očitali, in to smo pa poskušali preprečati, mi smo delali vse tako, da si ne bi očitali, da ste kaj narobe naredili, v bistvu. Da česa, kar bi lahko naredili, nismo niste naredili. Lejte, narobe, gotovo smo naredili, ja, kaj, ampak da niste ampak, povedli. Da nismo naredili vse, kar je v naši moči. Se pravi, naše vodilo je naredi vse, kar je v tvoji moči, potem pa prepusti Bogu, da pač določi rezultat. Zdaj, samo še, mislim, govorila smo o odnosu do Janeza Janše, kaj pa odnos do Ljudmile Novak oziroma do predsednika ljudske stranke, stare ljudske stranke in pa do teh liderjev, ali pa do liderjev levice, na levi sredini, Cerarja, do konca. Jaz z Janezom Janšo imam malo več kontakta kot z ostalimi, zato ker je pravzaprav SDS edini sogovornik in tudi zaveznik v naših prizadevanjih za spremembe v pravosodju. In kot odbor 2014 sodelujemo z SDS-om in se tudi seveda z Janezom Janšo v tem pogledu večkrat pogovarjam kot z Markotom Zidanškom ali pa Ljudmilo Novak. Markota Zidanška poznam že od leta 92. Ja. So bila skupaj pri krščanskih demokratih, nekaj let občasno sodelovala, potem so se stiki bolj kot ne prekinili, no in zdaj, odkar je predsednik, mislim, smo imela ena, dva pogovora, to je to. Z Ljudmilo Novak smo se pred referendumom pogovarjali, kako bi skupaj stvari speljali, smo se dogovorili in izvedli v skladu z dogovorom. Tako da imam z njo v tem pogledu dobre izkušnje in ne vidim nobenih razlogov, zakaj ne bi mogli dobro sodelovati tudi naprej.
Danes ste rekli, da, imate, da, da lahko najdete tudi nekatere skupne točke z Združeno levico, konco koncev. To smo jih skupaj najdeli, ja, ne? Ja, skupaj z novinarji. Skupaj z novinarji smo najdeli vode, skupne mislim, točke. Pa še ena točka, mislim, da je bila, ne, v bistvu, ne. Ja, lejte. Ampak ste rekli, da spoštujete to, da imajo, da, da spoštujete to, da imajo jasna stališča, ne? V bistvu, da je to problem slovenske politike, da ni jasnih, da, da zamegljevanje in... Jaz, jaz moram reči, da sem bil zelo, zelo vesel, ko sem videl, da se je pojavila Združena levica. Sem rekel, končno nekdo, ki jasno govori. Končno nekdo, ki nekaj ne muti non-stop in da, ko ga poslušaš 5 minut, ne veš, kaj je hotel povedati. Ne? Oni povejo, puf, seveda se lahko z njimi ne strinjaš, ampak ne moreš jim počitati, tega niso jasno povedali. Moram reči, da jim mogoče zdaj to mal manjka, pojema, bistvo. Da so ja. Mogoče postali v zadnjem času del tega parlamentarnega sistema, ki jih je v tem smislu pokvaril. Ampak, lejte, v slovenski prostor so prinesli to jasno provokativno besedo in s tem so ga gotovo obogatili, čeprav kot rečeno, se pa z njimi človek težko strinja. To boste tudi, to lahko pričakujemo tudi od vas, v bistvu, najmanj to. Ja, jaz mislim, da mi si želimo govoriti jasno, tako da nas bodo ljudje razumeli. To je naš cilj, govoriti ljudem v njihovem jeziku, ne pa v nekem jeziku neke domnevne stroke, ki pa ga noben ne razume. Se pravi, mi želimo biti blizu ljudem, jih poslušati in potem tisto, kar slišimo od ljudi, povedati v javnosti in tudi, če bo možnost v politiki. Včasih je sicer pravil, da, da je treba iti tudi proti večinskemu mnenju, ampak... Lejte, jaz mislim, da je v življenju predvsem pomembno, da tisto, kar verjameš, delaš in da delaš isto, v kar verjameš. Da si tist, ne glede na to, kakšne... Da si v resnici, ja, veste, da si v resnici enovita osebnost v stvari, ki jo delaš. Ne? Mi, hvala Bogu, do zdaj smo se tega znali držati, nam nismo rabili biti dvojne osebnosti in smo si zastavili kot ena od pomembnih vodil, da bomo taki tudi ostali. Mi to. Želimo iskreno govoriti isto, kar verjamemo, delati isto, kar verjamemo in biti, bom rekel, na tej liniji, bom rekel, če smo na cesti, če smo zdaj pri vas v medijih ali pa če se privat pogovarjamo. Dobro, jaz vam želim seveda vse dobro pri vodenju gibanja za otroke in družino. Seveda vam, tako kot vsem, želim uspeh, ne? In se vam zahvaljujem, da ste bili nocoj moj gost. Upam, da, da smo mogoče demistificirali kakšne zadeve, ki so se pojavljale v medijih, v vas ali pa o samem gibanju. In se seveda vam, spoštovane gledalke in gledalci, zahvaljujem za pozornost in lahko noč.